Hvala za besedo, hvala za obisk. Torej, naj začnem z eksplikacijo tistega, kar sem napovedal že v povzetku predavanja. Namreč Hegel na neki točki reče, da se je, ko govori o francoski revoluciji, da se je zdaj prvič v zgodovini zgodilo, da se je človek postavil na svojo glavo, na svoje misli in dejansko poskušal zgraditi na podlagi tega. Na to formulo stanja na glavi je potem kasneje Marx ne preveč posrečeno uporabil proti Hegelu, nam pa lahko služi za inspiracijo, da letnik, ki je najbolj namenjen vprašanju države, začnemo na tej točki. Torej, z upoštevanjem tega dejstva, da je država pravzaprav prva zadeva v zgodovini, ki se ni preprosto zgodila, ampak je bila rezultat nekega projekta. Prvič je šlo za poskus, da človeštvo kot človeštvo nekaj zgodovinskega vzpostavi. Skratka, misliti moderno državo, tako nujno pomeni, najprej pomeni misliti, kako je bila sama mišljena, še prej ne bila vzpostavljena. Struktura predavanja bo tako naslednja. Prvič podal bom neko zelo osnovno skico razvoja tega modernega razsvetljenskega mišljenja države, s tem, da se bom osredotočil predvsem na Rousseauja in na Hegelovo kritiko. Drugič, potem se bom pa posvetil momentu francoske revolucije, konkretno je Hegelovi obravnavi francoske revolucije, ker je škalj vse, da je to neka vozna točka, kateri se recimo na novo vzpostavi modernost, kateri se ta razsvetljensko mišljenje udejanje in na novo začrta pokoje dogajanja zgodovine vse na 27 let. In na koncu se bom nekaj časa, mislim, precej pozornosti namenil še vprašanju, kakšen točno je sedanji status teh zgoščenih argumentov v francoski revoluciji, je zgoščena obravnava francoske revolucije, ki jo predstavi Hegel, kako se lahko, na kakšno relacijo ima z post-hegelovsko politično realnost, torej z kapitalizmom. Ok, zdaj, če pristopimo k razsvetljenski tradiciji mišljenja države, najprej bi omenil tole. Mislim, da če pristopimo iz današnjega pogleda, mislim, da danes osnovni horizont sodobne politične misli, neko naravno politično zavest sedanjosti, opredeljuje nek spontani liberalizem, ki postavlja državo in svobodo posameznika kot dve antagonistični sili. In tudi, če nismo liberalci in se zavedamo neadekvatnosti te opozicije, da še vedno na nek način opredeljuje. Še vedno se soočamo z zagatami, ki poskušamo artikulirati radikalne politične projekte in vedno obstaja neka določena zadrega, na kakšno relacijo oziroma to države naj se postavijo. Skratka, mislim, vsi smo, hočem reči, smo vsi, do neke mere smo vsi mali liberalci. In če se s tem spontano liberalnim pogledom obrnemo k tej razsvetljenski politični tradiciji, k mišljenju države, k družbene pogodbe, naletimo na nek dovolj očiten paradoks. Po eni strani to razsvetljensko tradicijo povsod opredeljujejo zelo entuzijastične, prvič v zgodovini izrečene ugotovitve, da je posameznik po svoji naravi svobodni. Po drugi strani, ko se skoraj v isti sapi v teh teorijah prikažejo neki monstrumi vse obsegajoče, vse prezemajoče politične oblasti, torej država. Konkretno, kaj s tem mislim? Prvo tak škandalozni moment je Hobbes, ko za svojo zelo neolepšeno realpolitično argumentacijo izpelje, kako naravna svoboda človeka v njegovem naravnem stanju proizvede samo anarhijo in grožnjo smrti, in kako se potem naravni človek povsem konsekventno ohrani svojo svobodo le na način, da se je popolnoma odpove, torej da se absolutno podredi neki neomejeni oblasti k temu tiranu, ki vzpostavlja družbo civilno stanje. Ok, podobno Rousseau. Rousseau je v misel, ki je artikulirana v njegovem delu Družbena pogodba, po kateri se svoboda v civilnem oziroma družbenem stanju vzpostavlja na način, da posameznik ponovno vse svoje naravne pravice, naravna svoboda tuji, vse pravice prenese na neko centralno mesto družbene suverenosti, neko na mesto enotnosti političnega telesa ljudstva in je odtudi odvisen
Zosenega ves počne odvisno od tega, kar mu ta soverenost tako in nazaj. Mislim, Rousseauova argumentacija sicer na prvi pogled zveni bistveno bolj optimistično in demokratično kot Hobbesova. Konc koncev soveren pri Rousseauu ni nujno. Ni nujno nek realno obstoječ tiran, ampak samo označujem centralni demokratični moment. Ampak po drugi strani je za liberalne pogled to na nek način še huje, ne? Ker ta Hobbesov pesimizem vsem označuje nek moment izgube, ne? neko idejo svobode, ki je zunanja tej podreditvi. Rousseau po drugi strani posem vstopi svobodo in podreditev za vstopom v politično skupnost. Zdaj, če se premaknemo k Hegelu. Potem, kar vemo, mislim, zelo se točno na par momentov, kje pa Hegel kritizira Rousseau. In potem, kar vemo, se ta njegova kritika zdi zares bizarna. Če jo pojmujemo skozi oči spontanega liberalizma, torej skozi to zelo spontano opozicijo individualizma proti nekemu kolektivizmu. Recimo, že dovolj na začetku njegove filozofije pravice v paragrafu 29, ta paragraf se glasi takole. To, da je nekaj obstoj nasploh, obstoj svobodne volje, je pravica. Pravica je potem takom nasploh svoboda proti ideje. Skratka, kaj Hegel tukaj naredi? Proti vsem pogledom, ki so svobodo iskali v naravnem stanju, torej kot neko lastnost človeškega bitja kot takega, Hegel pač jasno zatrdi, da je svobodna volja možna le kot pravica, torej že predpostavlja neko formo pravno-politične organiziranosti. Skratka, Hegel tukaj zatrdi neko strogo antinaturalistično, antiindividualistično pojmovanje svobode. Ampak zanimivo pa je, kaj se zgodi v paragrafu, v pripombi k temu paragrafu. Nasproti temu postavlja, ne, kot pozicijo svoje definicije svobode postavlja neko definicijo, ki najde pri Kantu, namreč, da je omejitev moje svobode ali samo volje le ta, da lahko obstoji samo volje vsakogar po nekem občnem zakonu. To definicijo Hegel kritizira kot neko prazno opredelitev svobodne volje, ki je zgolj negativna in tautološka. Nadaljuje pa tako. Navedena definicija pravice vsebuje pogled, ki se je razširil zlasti od Rousseaua naprej, po katerem naj bi bila substancialna podlaga in tisto prvo ne volja kot najzasebna, umna, ne duh kot resnični duh, temveč kot posebni individum, kot volja posameznika v njegovi svojski samovolji. Omejeni pogled je brez vsake spekulativne misli in zavržen od filozofskega pojma v glavah in dejanskosti, pa je proizvedel pojave, katerih strašnost se lahko sporeja le s plitvostjo misli, na katere so se opirali. Skratka, kaj naredi Hegel tukaj? V isti sapi reče, da svoje pojmovanje svobode kot pravice postavi nasproti zgolj abstraktnemu, negativnemu pojmovanju svobode. Izvor tega pojmovanja svobode pripiše Rousseauu in njegovemu domnevnemu idealizmu in slednjič v zadnjem stavku, ko govori o pojavih, kateri strašnost se lahko sprejali s plitvostjo misli, na katere so se opirali. To je očitno referenca na francosko revolucijo. Skratka, tako zelo individualistično, liberalno koncepcijo po eni strani pripiše Rousseauu in jo poveže s francosko revolucijo. Skratka, ki je načelo nekaj, od česar bi se pač vsak pravi liberalec hotel čim bolj ograditi. Vsaj od njeni po radikalnih faz. Torej, ne, mislim, to zveni, tukaj že vidimo, da se ta spontani liberalizem, ne, s katerim pristopamo, ne obnese najbolje pri razumevanju razpojevanja politično-teoretskih pozicij. In dejansko so to mesto in podobno, ki se ponovijo pri Hegelu, dostkrat kritizirajo, če da absolutno ne razume Rousseaua in da Rousseau nikakor ni nek individualistični liberalec. Konkretno, kritika Hegla se je občasno, mislim, občasno se je artikulirala kritika Hegla, da Hegel zgreši neko pomembno Rousseauovo poanto, ko Rousseau razlikuje med občo voljo, skratka tem adekvatnim
poenotenjem političnega telesa in med voljo vseh, kar je pa recimo, kar je pa zgolj zbir, naključen zbir volj posameznikov, volj dejanskih državljanov. In da, mislim, da za razliko od volje vseh, ki je dejansko neka zgolj pač individualistično poimenovana zbirka volj, obča volja vsebuje nek moment transformacije, ko se skupnost se dejansko zpostavi, je neka zavez skupnosti same o sebi. Ok, ampak namik, kako razumevati to, kako rešiti to Hegelovo kritiko, najdemo na nekem posem tretjem mestu. V enciklopediji filozofski znanosti, tako imenovani kratki logiki, kjer se Hegel nenadoma spomni Rousseauja, ko eksplicira morda ključno logično strukturo svoje Hegelove filozofije, namreč strukturo pojma. Hegel se tam trudi, da bi svojo rabo besede pojem poskušal razločiti od vsakdanje, od razumske rabe. Skratka, ta razumska raba pojma je naslednja. Razumski pojem je zunanja abstrakcija, to pomeni, da pač pojem abstrahira od nekaterih, od nepomembnih lastnosti reči in na podlagi tega vzpostavi neko množico podobnih zadev, s tem, da ignorira njihovo posebnost. Skratka, miza pač vsebuje veliko različnih miz, važno so samo neke bistvene lastnosti, pač nekaj ploščatega, s kar se lahko usedeš, recimo. Hegelov pojem po drugi strani proti tej razumski koncepciji razlikuje to, da moment občosti in posebnosti, da med momentom občosti in posebnosti obstaja posredovanje. To so potem te znanje Hegelove, ko občost pojma sama iz sebe porodi svojo posebnost. Mislim, ok, pač miza ni pojem v tem smislu, ampak to je nekaj takega, kot da bi iz pojma mize samega lahko izpeljal vse raznolikosti miz, ki obstaja na ta način. Ok, nazaj k Rousseauju. Kako je Rousseau povezan s to distinkcijo? Prej je omenjena razlika med zgolj skupnim abstraktnim pojmom in dejansko občim pojmom je izražena v Rousseaujevi slavni družbeni pogodbi s tem, ko je tam izrečeno, da morajo zakoni države izhajati iz obče volje, ni pa treba, da so pri tem volje vseh. Rousseau bi več prispeval k teoriji države, če bi to razlikal ves čas od držav pred očmi. Obča volja je pojem volje in zakoni so posebni primeri te volje in izhajajo iz nje. Skratka, Hegel ni ignoriral pomena Rousseauevega pojma obče volje. V nasprotju z voljo vseh, ki je dejansko zgolj ta zunanja zbirka posameznih volj, je obča volja neka enotnost, ki je sposobna samodoločevanja, ki si nalaja neko racionalno umno strukturo s tem, da si da zakone. Ampak očitno je bil mnenja, da Rousseau sam ni upošteval te distinkcije. Na kakšen način? Če se vrnemo k temu ključnemu paragrafu v družbeni pogodbi, kjer Rousseau uvaja to distinkcijo med občo voljo in voljo vseh, potem hitro spregovori tudi o tem, kako pride do formacije obče volje. Reče, če posameznim voljam pozajemo vse pluse in minuse, se med seboj uničijo in dobimo obče voljo. In ravno tako aritmetično pojmovanje obče volje je za Hegla že nekaj preveč razumskega in abstraktnega. Obča volja kot princip države je v Heglu nekaj enega, nekaj česar se nekako ne da vzpostaviti iz volje posameznih državljanov, kakor da bi obstajal predpostavljeni, ločeni od svojega poenotenja v državi. In to postane še bolj očitno, če upoštevamo nadaljevanje Rousseauove dokumentacije. Rousseau trdi, da bi se ta seštevek volj najbolj adekvatno izrazil v izrazil, mislim, najbolj adekvatno bi to občo voljo uspel izvleč iz posameznih državljanov, če bi se ti nahajali v popolnoma razpoščenem, izoliranem stanju kot nedružbeni individuumi. Ne, da bi se kakorkoli predhodno parcijalno združevali, ker pač te skupinice pa stranke bi lahko že nekak zamazali to čisto danost obče volje. Skratka, obče volja se pri Rousseauju vzpostavi, obstaja ravno v pogojih, ko realno obstoječa politična skupnost ne postaja. In zdaj, mislim, na podlagi tega lahko vidimo, kako zgrešimo Hegelovsko kritiko Rousseauja, dokler jo poskušamo razumeti znotraj te spontane opozicije kolektivizem versus idealizem, individualizem.
Problem za Hegla ni Rousseaujeva nagnjenost k enemu ali drugemu polu, ampak na ta kratek stik med njima. Po Heglu je formacija obče volje bistveno bolj kompleksen proces. Obča volja nekako ni nekaj danega, kar bi že nekako tečalo v ljudstvu in bi ga bilo treba nekako izvleči. In zato tudi obstaja noben formalen proces v smislu volitev ali referendumov, ki bi garantirano proizvedel izraz obče volje. Načeloma velja pri Heglu, da kolikor vsebuje nek demokratičen princip, ker je to za neko zelo posredovalo demokracijo, sestavljena in strukturirana kot nek, ravno kot nek kompleks nekih parcialnih stanovskih združenj, zbornic, zborov, delegatskega sistema. Skratka ravno tega, kar je vso hotel izgnati. In tako kot pri nas, ne mislim, danes rečemo, da se državljani nikoli ne morejo obmotati na volitvah, to je ta približno rousseaujevska koncepcija, da se tukaj na adekvatni način izraža obče volje. Pač tukaj suveren se v volitvah ne more motati. Mislim, pri Heglu je drugače, pri Heglu pa volitve ne bi garantirali ničesar, ampak v resnici bi Hegel rekel, da že dokler obstaja država, se državljani o tem ne morejo motati. Mislim, dokler delujejo institucije države, že pomeni, da se državljani ravnajo po njih in da se v njih uteleša izraz obče volje. To. In v tem smislu ta razsvetljenska politična miselna tradicija doživi s Heglom neko svojo kulminacijo. Tudi v smislu, da se tudi kolikor se Hegel odredi od nje. Po Heglu potem država pomeni nek totalno zaključen pojmovni kompleks, dejanska naravnost ideje, ki nima strogo vzeto nobene dejanskosti, nobene zunanje dejanskosti. Mislim, nič ni zunanjega. Iz ničesar ne izhaja, ne utemeljuje se na nobenem predhodnem stanju, kot recimo naravno stanje ali pa naravni individumi, na nobeni predpostavljeni ideji svobode. Mislim, v celoti utemeljuje samo sebe. In mislim, da je v veliki meri že to izvor zgroženosti, ki jo Hegel spontano vedno poraja za liberalno misel. Dejstvo, da je za Hegla država tisto prvo. Dejstvo je, da je država za Hegla tisto prvo, ampak še smo zelo nehitro rečeno izkaže se, da je ta primar države konceptualni pogoj ključne Heglove konceptualne inovacije, namreč ravno mišljenje apolitične sfere civilne družbe, da bo jasno, civilna družba pri Heglu pomeni tisto, če mora bi danes rekli, privatni sektor. To civilno družbo lahko po Heglu mislimo ne kot nekaj, kar je predpostavljeno države in iz česar bi država izhajala, ampak obratno, kot nekaj, kar država šele vzpostavi s tem, da se samo omeji, da vzpostavi nek prostor, kjer je državljano omogočeno prosto vdejanjenje v posebnem življenju. Skratka, na distanci od občosti institucij države. Skratka, če povzamemo, Hegel sicer res izhaja iz neke zelo antiliberalno zveneče politične ontologije, ampak v resnici za njegov smotra to, da bi rešil liberalno politično dejanskost. In nasprotno, njegov očitek razsvetljenske misli in posebej Rousseauju očita neko liberalno, abstraktno, individualistično politično ontologijo, ki pa se, kot mogli pri obravnavi francoske revolucije, ki ima zelo antiliberalne posledice. Ok. To je bil zdaj hiter pregled razmerja Rousseau-Hegel na tej ravni direktne politične teorije. Zdaj pa Hegel bo obravnaval francoske revolucije. To se nahaja v, mislim, tem, iz kjer bom izhajal, se nahaja seveda v Heglovem zgodnem delu Fenomenologiji duha, relativno zgodnem, ki je nastal približno 10 let pred njegovo filozofijo pravice, ampak recimo, da je tukaj dovolj, da se Heglova stališča tukaj niso zelo spremenile. Da bo jasno, mislim, da bo bolj jasno, kakšno mesto Heglove obravnave francoske revolucije je nujno treba povedati, kje točno se nahaja v strukturi Fenomenologije duha, ki je neko predvsem monstruozno delo, celotno zgodovino sestavi v neko logično zaporedje momentov, ki nahajajo enega drugega.
Skratka, obravnava francoske revolucije se dogaja dovolj na koncu knjige, v četrtem razdelku, razdelku duha, ki sledi razdelkom zavesti, samozavedanja in uma. In ta pač razdelek o umu je vsaj v nekih momentih eden bolj, mislim, v nekih momentih najbolj oprejemljiv del knjige, ker tukaj vsaj vemo, da Hegel dejansko govori o, mislim, govori o dejanske zgodovini, ker tiste predhodne podobe duha nima tako jasno določenega statusa, ki je v nekakšnem mestu se dogaja. Duh pa je dejansko to gibanje zgodovine, ki se po Hegelu, mislim, ja, da je treba imati priti, kaj to še se tukaj zgodi. Ne, to gibanje zgodovine se pri Hegelu začne z grško antiko, ki je bila, mislim, je treba omeniti, da to, mislim, to je, tudi antika je bila na nek način takrat zelo aktualna, ker to je bil ravno politični ideal presvetnesta. Zakaj? Hegel temu duh antike imenuje neposredni duh, ali pa substancialni duh, in zaznamuje ga ravno neka prežetost principa občostne posameznosti, kjer je eno neposredno drugo v na prvi pogled neki harmonični usklajenosti. Zakaj to pomeni? Grobo rečeno, to pomeni, da so posamezniki, mislim, po Hegelovi obravnavi, posamezniki v antiki posamezna samozavedanja, če prestopimo v hegelovski žargon, niso začutili nobene razpoke med sabo, svojim sebstvom in družbeno substanco, v katero so bili vtopljeni. Skratka, ljudi so se čutili povsem izpopolnjenega v tem, da nereflektirano sledijo pravilom in zakonom družbe, v kateri živijo, in v vseh primerih so vedeli, mislim, ta pravila in zakoni so jim v vseh primerih dali adekvatno usmera njihovo delovanje. Ni obstajala ena ideja svobodnega posameznika kot nečesa izločenega iz družbe. Zato mislim, ta prežetost občega in posameznika je bila razlog, zakaj je služila, zakaj je v razsvetljenstvu antika služila kot nek izgubljeni ideal. V nasprotju s tem se je tedanja sodobna situacija posameznika, ki ni več spontano spet z družbeno substanco, ampak je podvržen neke oblasti, ki jo dojema kot tuja. Posamezniki mora verjeti v neke religiozne dogme, ki jih dojema kot tuje. Ta situacija je bila v razmeru od antike dojeta kot nekaj padlega, kot nekaj odstojenega. Ja, in Rousseau je bil nedvomno nekdo, na katerega je ta ideal zelo vplival. In do neke mere nam predstavlja tudi Hegel v svojem prvem obdobju, še pred fenomenologijo duha, in recimo, da je bilo eno njegovih ključnih spoznanj ali pa teoretskih odločitev v dobi njegove formacije, ravno to, da je ugotovil, da je ta izguba antike nepovratna, da stanje antike ni obnovljivo in da to lepo substancialno življenje antičnega polisa ne vsebuje stabilnosti, ampak razpade po neki notranji nujnosti. Če poenostavimo, razpada zato, ker se kljub se mu slepo prej ta substancialna enotnost prelomi, vznikne situacija, kjer subjektne posamezno samozavedanje ne ve, kaj storiti, ker so soočen s konfliktnimi zakoni in se s tem, mislim, se pravzaprav šele vzpostavi kot subjekt ločen od te substance, da bolj jasno Hegel kot model tega prehoda, tega razkroja uporabi Antigono, ne, se znajde v principu med zakonom polisa in zakonom Hugo. Okay. To je pač ta razpad antičnega sveta. Okay, zdaj, preskočimo par argumentacijskih korakov in se znajdemo v modernem svetu. Če zelo povedamo, kako enostavno izhodišče, modernega sveta je posameznik. Neko samozavedanje, ki pa je zdaj ločeno od družbene substance, je odtujeno. Kaj to pomeni? Mislim, v svojem neposrednjem obstoju mu nekaj manjka. Veda tisto, kar mu je bistveno, kar ga naredi za dejanskega, mu stoji nasproti kot nekaj tujega, kar se moraš le prisvojiti. To se je najbolj predstavljati po modelu religije, skratka.
dokler pač v razmerah krščanstva, posebej recimo temu novoveškega krščanstva, to je krščanstvo, ki je recimo kritizirala reformacija, svet vere, svet krščanstva postavila kot nekaj, kar naj bi bilo bistveno za posameznika, skratka, to je k temu stremi, to je tam je obljuba večjega življenja, po drugi strani pa je sestavljeno iz nekega tujega reda institucij, zahteva pripadnost nekim nerazumljivim dogmam, nerazumljivim ritualom in podobno. Zato je razsvetljenstvo, nadaljne gibanje zgodovine začenja se z razsvetljenstvom je lahko prišlo z hegelovskim jezikom kot subjektovo prisvajanje te svoje bistvene substance. Poglavje, ki neposredno predhodi hegelovega vlaga francoske revolucije, ima naslov Boj razsvetljenstva s praznoverjem, kjer opisuje ravno to gibanje, kako, mislim, predstavljate se pač neko razsvetljensko, ateistično razkrinkljavanje religioznih dogem kot golih umislekov. Skratka, v tem v razsvetljenski kritiki ta svet, religija, ki naj bi veljal bistven za posameznika, je razkrinkan kot lažen. In rezultat tega gibanja je odsotnost vsake transcendence in tudi odsotnost bistvenega predmeta za samozavedanje, za zavest. Skratka, subjekt se zdaj znajde v situaciji, ko edino, kar obstaja, je to stranstvo. Ta banalna to stranskost. In nova podoba boha, ta prva post-religiozna podoba duha, je za Hegla utilitarizem. Skratka, zdaj, ko je izgubil on stranski bistveni predmet, ne, večno odrešenje, v katerem ustremi, se mu je pač edino, kar mu prostane bistveno, so realni predmeti, s katerim se sooča in konsistenca teh predmetov je njihova koristnost. Ali to se lahko predstavljamo tudi tako, zdaj pač ponovem, potem, ko je red transcendence, ki ga je prinašala religija izginu, se mora vse obstoječe utemeljevati na podlagi svoje koristnosti. Oblast se mora utemeljevati na način, da je koristna. Ne pa več preko direktno sklicevanje na transcendentno previženost preko religije. Okay, tukaj je pa po Hegelu do francoske revolucije zgolj še korak. Naslednja Hegelova podoba duha, ki neposredno sledi utilitaristični, je že absolutna svoboda, ki se potem, kot bomo videli, izteče v teror strahovlado. Kako prijemo od utilitarizma do absolutne svobode? Okay, ta prehod moramo razumeti kot nekaj, primer neke tipične hegelovske refleksije. Torej, v prvem momentu, v momentu utilitarizma, ima samozavedanje svoj predmet, mislim, vidi svoj predmet kot bistveno nekaj koristnega. V drugem momentu se zgodi refleksija te podobe, sama vase, in duh se zaveda in sama koristnost njegov predmet. Torej, dojame to mrežo instrumentalnih povezav, ki se ne iztečejo nekamor, razen k njemu samemu. Ali drugače, duh se zaveda, koristnost ni stvar njegovega predmeta, ampak njega samega. Oziroma še bolj oprijemljivo, prehod k absolutni svobodi je moment, ko utilitaristična zavest od tega, da se sprašuje po koristnosti te ali one zadeve, se namesto tega vpraša, kakšna je koristnost koristnosti, ne, potem smo se vstopili na neko pozicijo totalnosti, kjer ne obstaja noben avtonomen predmet, ki bi stal nasproti. In s tem si je pohebil duh že na vzoč kot absolutna svoboda. To je situacija, kjer si je duh že sam vsa realnost, nima nobenega drugega predmeta kot samega sebe. Potem, ko je razsvetljenstvo razkrinkalo praznost religioznega onstranstva, konsistenca to stranskega sveta pa se je naposled zvedena banalnost koristnosti,
No potem, ko se duh zavede te koristnosti v svoje lastne koristnosti, ostane absolutno svoboden na način, da ostane absolutno sam. Nasproti mu ne stoji več noben oporen predmet, ki bi se mu moral prilagajati oziroma ki bi ga omejeval. Hegel pravi, svet nasploh mu je njegova volja in ta je obča volja. Tukaj zelo jasno pusti govoriti Rousseau kot tistemu, ki je teoretsko artikuliral pozicijo absolutne svobode, ki se je stekla francoska revolucija. Nadaljuje. Ni sama misel volje, ki se postavi v tiho ali je reprezentirano privoljenje, temveč je realno obča volja, volja vseh posameznikov kot takih. Tudi spomnimo na zgornjo obravnavo Hegelove kritike Rousseauja, kritiko pojmovanja, kako je volja mehanično izpeljana iz danih volj posameznikov. Tukaj vidimo to Rousseauovo pojmovanje na delu. Situacija absolutne svobode opredeljuje zahteva, da mora biti vsaka zavest neposredno obča. To razlikovanje, torej ne samo misel volje, ki se postavi v tiho ali reprezentirano privoljenje, ampak realno obča volja, voljo vseh posameznikov kot takih, to razlikovanje je zelo pomembno, ima svoje realne reference v poteku francoske revolucije. Ravno okoli te točke se je vrtel eden ključnih sporov od Rousseauja inspiriranih jakobincev z ostalimi izmernejšimi frakcijami in strankami francoske revolucije. Konkretno lahko omenimo Abbassieja, to je avtor pamfleta Kaj tretji stan, ki je tako rekoč otvoril francosko revolucijo. Abbassie je bil nekdo, ki je bil ves čas dovolj blizu centra dogajanja, ampak vseeno ga uspel preživeti. In kasneje je bil član direktorija, pomagal na oblast Napoleonu, umrl celo kasneje od Hegla, leta 1936. No, v teh začetnih fazah revolucije je bilo eno od ključnih vprašanj reprezentativne demokracije. In Sije je tukaj zagovarjal strog model reprezentacije, ki je izvoljene člane parlamenta absolutno odvezal od vsake neposredne odgovornosti voljivcev do naslednjih volitev. Njegova argumentacija je bila nekaj tazaj, kar je podpisal tudi Hegel. Skratka, da mora biti obča volja nekaj enotnega, enotna pa je samo na način, da jo utelešajo konkretni posamezniki. Torej, da ne obstaja noben način, kako bi obča voljo zajeli iz nekega celotnega političnega telesa naenkrat in neposredno. Ampak, kot rečeno, v tem zgodovinskem momentu duh še ni bil na njegovi strani. Skratka, zahteve, s katerimi se je vzpostavila francoska revolucija, so bile večje. Drug ključen aspekt te pozicije absolutne svobode, ki ga ravno tako lahko zasledujemo do Rousseauja, je zahteva po nedeljenosti politične substance. Po Rousseauju je suverenost bistveno nedeljiva. Iz tega Hegel izpelje zelo dosežne konsekvence, ker tega ne razume samo kot nedeljivost v političnem smislu, torej da ni delitve oblasti, ampak Hegel to razširi iz politične sfere na ekonomijo, oziroma morda še bolj, sam moment absolutne svobode bi lahko opisali ravno kot prehod od ekonomije, totalitarizma k politiki. Namreč nedeljivost duha absolutne svobode po Hegelu implicira, da se suspendira, da se zamaje celotna ekonomska organiziranost družbe. Zakaj? Hegel pravi, absolutna svoboda v eksistenco stopi tako, da se dvigne vsaka posamezna zavest iz sfere, katere je bila dodeljena, da nič več ne najde v tej odposebljeni masi svojega bistva in svojega dela, temveč zajema svoje sebstvo kot pojem volje, vse mase pa kot bitja te volje in se potem takem lahko dejanje le v nekem delu, ki je celo delo. V tej absolutni svobodi so torej črtani vsi stanovi, ki so tiste duhovna bitja, na katera se členi celota. Posamezna zavest, ki je pripadala takšnemu členu in v njem hotela in izvrševala, je odpravila svojo mejo. Njen smoter je obči smoter, njen jezik obči zakon, njeno delo obče delo. Skratka, absolutna svoboda pomeni, da se vsak posameznik od svoje posebne eksistence, posebnega dela pospe na pozicijo občosti. In edino, kar mu velja kot zdaj, kot mu velja kot njegovo lastno, je obče delo družbe kot celote. In na podlagi tega dvojega, torej zahteve po neposrednji trajni udeležbi vsakega posameznika v politiki, v občosti, ter zahteve po absolutni nedeljivosti tega političnega telesa, te dve zahtevi sta potem izvor problemov.
kot rečeno, zdaj, s tem duh nima več nobenega drugega, v tej situaciji duh nima več nobenega drugega predmeta kot sebe samega. Našati se ne more na nič, razen sam na nase. Po drugi strani, tudi tega ne more narediti na produktiven način, kar bi, produktiven način bi pri Hegelu pomenilo, da bi se duh sami sebe dal neko strukturo, dal neko organizacijo. Ampak to se ne bi mogel zgoditi drugače, kot da bi na nek način razločil to enotnost svoje substance, skratko posameznike res spet razporedil na njihove in dal posebne zadolžitve in jih na ta način odmaknil od občosti. Skratka, to načelo, da bi morala biti vsaka zahteva, da bi mogla biti vsaka posamezna zavest neposredno obča, bi bilo kršen. In končno se izkaže, da ta obča volja absolutne svobode ne more ničesar hoteti. Nima nobenega predmeta zunaj sebe in nič določenega ne more hoteti glede same sebe, razen praznega samonanašanja. Njeno celotno početje je torej negativno, zmožna je samo negacija, je furija izginjenja. In to gibanje negativnosti se zgodi znotraj edinega razlikovanja, edinega enosa, ki v tej situaciji sploh obstaja. Namreč formalne razlike med občo voljo in posameznimi voljami, ki pretendirajo na občost. In ta razmerje med njima je lahko zgolj abstraktna negacija, torej osobna smrt. Hegel to označa kot prazno, hladno smrt, ki ni nič več kot sekanje zemljatih glav ali požerek vode, skratka giljotina. Oziroma, če nekoliko razložim, problem je ta, ne. Dejanska izvajalka obče volje je vedno neka vlada. Torej neka posamezna volja, posamezna stranka, posamezna struja v gibanju revolucije. In že s tem, ko vlada izvaja neke določene, neke posebne ukrepe, se nujno tudi se nujno posebi in izgubi to legitimnost nedoločene občosti, na katero pretendira. In seveda tudi svoje nasprotnike vidi kot enake pretendente in jim onemogoča dostop do oblasti, ampak v zadnji instanci je vsaka oblast, ki se poskuša vzpostaviti v duhovnem kontekstu, absolutno obsojena na to, da pade. To gibanje autodestrukcije je potem tisto, kar poznamo pod imenom Blatterer, teror. Zaradi jasnosti on je pregovoril teror na mestu morda lepše slovenske besede strahovlada. In slednjič v tem gibanju negativnosti in napadec obsoja tudi sam princip absolutne svobode. Še enem za fenomenologijo tipičnem razočaranju duha nad samim sabo, duh spozna, da je izkušnja udejanjene absolutne svobode nekaj drugega, kot je bil pojem, ki jo je imel v njej. Hotel je udejanjeno pozitivnost volje, dobil je autodestruktivno gibanje negativnosti. Kaj sledi? Hegel najprej ponovi nek motiv, ki se je že pojavil v fenomenologiji duha na začetku, v znani epizodi dialektike hrabca in gospodarja, da se je posamezna zavest sedaj soočila z absolutnim gospodarjem smrtjo. In na podlagi tega soočenja se sprijazni, da ne more neposredno poseči po občosti in se vrne v svoje posebno apolitično življenje. Skratka, teror, gibanje negativnosti se ustavi, odpravi samo sebe, nastopi stabilizacija, nastop kontrarevolucionarnega termidorskega režima. Sedaj Hegelova poanta ni, da se tukaj ni zgodilo nič. Vseeno ta absolutna nestabilnost, ki jo je doživel duh, kaj po Hegelu, citiram, oživi in pomladi. In mislim, da bi se dal reči, da vsaj načeloma Hegel pušča odprto možnost, da se ta cikel absolutne svobode terorja in potem termidorske stabilizacije ponavlja. Več o tem kasneje. Najprej povzetek argumentacije. Zdaj, če gojimo neke določene revolucionarne simpatije, je tukaj slaba stran, da se zdi Hegelova kritika revolucija res temeljita. Skratka, ne gre za moment uspeha revolucije in moment njenega propada sta tukaj izenačena. Skratka, ni moment ugrabene revolucije ali pa lažene revolucije, neposrečene, mislim, Hegel ne govoril, neki lažne revolucije ali pa neposrečene revolucije. Mislim, revolucija pade ravno, kolikor uspeva.
bolj konkretno. Ne smemo narediti napake in mislim, da Hegel kritizira teror, da kritizira neposredno jakobince Robespierra. Teror pri Hegelu ni zgolj ni agenda ene izmed frakcij v revoluciji, recimo najbolj radikalni nasproti bolj zmerni, ampak je struktura menjavanja teh frakcij sama. In jakobinci in Robespierre so samo tisti, ki so najbolj zvesto utelešali to strukturo gibanja negativnosti. Bili so recimo temu pozitivacija te negativnosti revolucije same, kar pa je seveda neka nemogoča pretenzija in je bila morala biti odpravljena negativno, mislim, odpravljena imanentno po lastnem principu. Ta poanta je zelo pomembna. Mislim, konec terorija in termidorska kontrarevolucija se ne zgodite na način, da bi se vzpostavila neka desničarska opozicija Rousseauju in ustavila njegove ekscese. Mislim, ne, Robespierre. Robespierre je bil ostanjen zaroto iz njegove strani iz levice in tudi argumenti za njegov padec so bili tipično levičarski, skratka monopolizacija moči. Zanimivo, kritizirali se je dejstvo, da notorično ni bil ateist in je preobstoječ kult razuma zamenjal z kultom vrhovnega bitja, ne, z deističnim etka supremum. To. No, po drugi strani pa moramo biti pozorni na to, da Hegelova kritika na nobeni točki ni moralistična. Mislim, na nobeni točki ne reče, da je teror nekaj slabega, ok, strašno, grozno, ampak ni pa neka napaka, napačna pot v zgodovini. Mislim, že zato nekaj, kar je očitno nujna. Ampak tudi, mislim, tudi potem zgodovina nič ne izgubi, ne. Kot rečeno, duh se vrne v prejšnjo življenje, nekoliko življenje. In tudi, tako da njegova, mislim, v končni fazi, da se njegova kritika absolutne svobode in terorja zvede na to, da nista stabilna, da se v zadnji instanci odpravite sama sebe. To je bila neka sumacija Hegelovega argumenta, Hegelove obrnave francoske revolucije. Ok. Ok, zdaj pa tretji del, kateri nas vprašamo, ko ta Hegelova argumentacijska poanta zadeva nas, kaj nam pove o postrevolucionarni dobi nasploh, oziroma kar je isto, kako se dotika tistega, kar pri Hegelu nikjer ni zares obravnavano, namreč kapitalizma. Ok. Najprej si pogledamo, kaj se zgodi, kako se nadaljuje sama fenomenologija duha. Zdaj, moramo vedeti, to je bilo napisan leta 806 in tukaj sicer, mislim, če smo zdaj pri francoski revoluciji in če obravnavamo, če bomo dosedanjo zgodovino postaviti neko racionalno zaporedje, bi morali biti že skoraj na koncu. Tako da v resnici se na tej točki Hegelov argument skrene drugam, oziroma kot sam temu reče, dogajanje v fenomenologiji duha se nadaljuje v neki drugi deželi samozavednega duha in ta dežela ni metaforična, to pomeni premik v Nemčijo, kjer se pač revolucija ni zgodila, ampak se je po samorazumevanju Nemcev takrat v istem času na mesto tega političnega kaosa so imeli oni revolucijo v duhu. Potem Hegel potem dejansko pokaže, kar naslednjo obravnava je kantovska moralna pozicija, da se pokaza, kako je to moralna ustreznica terorija, kako je kantovski moralni subjekt dejansko strukturiran na isti način kot absolutna svoboda. Isto je podvržen logike večnega sumničenja, da ne ustreza zahtevan občasti in podobno. Ok, ampak dovolj. Mislim, da dejansko se bom tukaj odločil, da Hegel, da nadaljevanje fenomenologije duha ni več zares na isti način politično relevantno. Naprej potem govorijo o še bolj bizarnih zadevah, kot je razdeta religija in absolutno vedenje, skratka te notorične zadeve, zaradi katerih, mislim, ki se prihek tudi njegovi zagovorniki raje ne dotika preveč. Torej, dejansko mislim, da
s tem, ko gre, Hegel v drugo državo, pusti zadaj neko nerazrešeno situacijo. In da se ta cikel revolucije in kontrarevolucije, ki ga opiše, da se dejansko lahko pojavlja, lahko ponavlja. Mislim, in če ostanemo v Franciji, dejansko se ne. Imamo leto 1830, 1848, 1870. Mislim, in ta situacija, ko vedno obstaja, mislim, cikličnost revolucije in kontrarevolucije, to je, mislim, da dejanski pojmovni pogoj, mislim, to je prava Hegelovska referenca za Marksovo slavno pripombo o tragediji in farsi. V resnici je Marks prvič to formulo uporabil že nekaj v poznih 30-ih in se je nanašala na Luija Filipa, kralja, ki se je pospel na oblast v revoluciji leta 830, torej dejansko ono tragedija Napoleona, farsa, še ena farsa. Ok. Skratka, kar hočem reči je, da tista naravna, tista zavest, podoba duha, ki je dejanski rezultat revolucije, ni nekaj novega, ampak je dejansko kar zavrnitev nazaj na tisto, odkjer smo pred revolucijo začeli, torej nazaj v utilitarno zavest, ki je v bistvu neka najbolj naravna zavest kapitalizma. Namreč, ugotovimo lahko, da je Marksova izpeljava kapitalizma v kapitalu na nek zelo pomenljiv način sorodna Hegelove izpeljave absolutne svobode in terore. Tudi tam je, kapital se začne v principu z koristnostjo, samo da je Marks reče uporabna vrednost. In začetno ponovno gibanje kapitala je ravno tako ta meta obrat, refleksija koristnosti v samo sebe, gleda se daj na način, da bi se obča volja zavedala sebe kot edine dejansko sveta, ampak se ta obrat, koristnost v samo sebe zgodi v predmetu, v denarju. Denar je ravno tisto, kar reprezentira koristnost nasploh. In tudi v naslednjem koraku se tudi tukaj pojavlja kot destruktivno samonanašalno gibanje s prehodom v denarjah kapitalu. Kapital je ravno denar, ki se obrne sam vase. Abstraktna občost, ki ne more hteti nič drugega, kot še več abstraktne občosti, vrednost, ki poraja več vrednosti, to se spet zgodi v boju, v negacijo s posebnim, ker vrednost nastaja samo v konkretni produkciji, kjer je vse proizvedeno za to, da se kar najhitreje izgine v potrošnji. Skratka, ja, med strukturo francoske revolucije, oziroma recimo revolucije nasploh, in strukturo kapitalizma obstaja neka korelacija. Tudi lahko rečemo, da je postrevolucionarna doba zaznamovana s to dvojnostjo. Ta francoska revolucija je na novo definirala zgodovinsko situacijo na način, da se zdaj obstaja nekaj tazga, kot je obče delo človeštva. In od tudi dalje je možnost revolucije vredno prisotna. Skoro se gibljamo med tema dvema alternativama. Mislim, človeštvo sedaj vedno obstaja kot človeštvo občega dela, ampak imamo mirno dobo varianto, kjer je pač ta občost, moment občosti postavljen v denar in pa recimo politično revolucionarno verzijo, kjer ki nastane v momentih, ko se vzpostavi neka politična enotnost in se vsak posamezna zavest zave tega občega dela kot lastnega dela. Skratka, ja, kapitalistična situacija vedno že vsebuje možnost revolucije. Ok, ampak to zdaj nujno pomeni spust v nov cikl terorja. Če obrnavamo
v zgodovino kapitalizma in njegovih revolucij? Mislim, da ne. Ker mislim, da... Tukaj se moramo vprašati, tukaj se lahko vprašamo, a Heglova obravnava terorja velja tudi za socialistične revolucije. Mislim, da ne, ker prej sem rekel, da... prej sem že omenil, da v sodobni situaciji desna kritika revolucije... desna kritika socialističnih režimov v resnici v bistvenem aspektu ni isto kot Hegelova kritika revolucije. Vedno pogosteje se, mislim, kar se kritizira, načeloma ni gibanje, to divje gibanje samouničevanja, ampak dejansko se kritizira ravno stabilizacija, ne, birokratizacija, nastanek ne, nekih novih, rigidnih oblastnih razmerij. Skratka, desna kritika socializma ne kritizira dejstva, da je socialistična revolucija strašna, ampak da je lažna, samo da vzpostavlja neke nove razmerje moči, ki so samo slabše samo potem, da so bolj nasilna in bolj umetna kot tiste, ki so bila pred tem. Mislim, da danes, ko se kritizira socialistična revolucija in socializme, model v resnici ni Hegelov. Model argumentacije je precej drugačen od Hegla. In mislim, da zato obstajajo razlogi, ker če precizno pogledamo socialistične revolucije, te dialektike, so absolutne svobode in terorija v hegelovskem smislu ne vsebujejo oziroma jo vsebujejo veliko manj izrazito. Ključno je, da smo svet pozorni na to distincijo. Teror ni ne, diktatorska, totalitarna represija oblasti, ampak je ravno furija izginjanja vsake stabilne oblasti. In kolikor je ta furija izginjanja obstajala v socialističnih revolucijah, če je potekala mnogo bolj zakulisno in nedisruptivno. In obenem tudi socialističnim revolucijam ni mogoče očitati tega, kar Hegel očita francoski, namreč, da niso bile zmožne nobenega dela na sebi, nobene razločitve svojih momentov, nobene formiranje stabilne organizacije in posebnih institucij. To se je vse zgodilo, formirala se je neka nova razporeditev občega dela. To pomeni, da so se socialistične revolucije uspele izogniti terorju ali da so že od začetka šle po neki drugi poti. Mislim, da je pravilna formula socialističnih revolucij, če poskušamo k njim pristopati iz hegelovskega stališča, ta, da so na nek način uspele priti v svojo lastno termidorsko kontrarevolucijo, ne da bi se zgodila neka očitna diskontinuiteta, kot se je v francoski. Na novo se je razporedila, vzpostavila se neka nova pozicija občosti, obče delo družbe se je na novo razporedilo, dobiš neko novo organizacijo, ki je relativno stabilna in obenem živa na neko življenje. Obenem pa ta normalizacija vedno pomeni že umik tega prvotnega, čistega političnega momenta, umik v zasebnost, moment absolutne svobode, ki je otvoril politično situacijo in bi potencialno eskaliral do terorja, se počasi porazgubi. In spremeni se, mislim, da z tega tudi izhaja, da se tudi spremeni karakter državne represije. Tukaj dejansko, kolikor je obstajala, ni šlo za nasilje občosti nad posebnostjo, ampak da je šlo bolj za to, bolj da se je preprečevalo, da se posebno slučajno ne bi spet dvignilo nazaj na raven občosti. Skratka, preprečevanje politike, ne pa overdose politike, kar je bil značilno za francosko revolucijo. Mislim, zato so bili disidenti, posebej pač v poznih fazah, in po zločin se jih samo neutralizirali. In pač niso bili zares dojeti kot zločin do oblasti, ampak samo kot motnja. Ampak mogoče najbolj pomembno pa tukaj je, da tudi ta socialistična stabilizacija je stabilna samo kratkoročno. Dolgoročno pa je to gibanje, vračanje v zasebnost se dogaja kot ustrajen razkroj. Vsaj mislim, da to dobro opiše posebej zgodovino Jugoslavije in posebej Slovenije.
Tako da, dokončno, mislim, dokončna odprava socializma, tako sploh ni več noben dovodek, niti ni več niti kontrarevolucija ali restauracija, ne moramo zares reči. V smislu, ni osebovala nobenega avtonomnega političnega principa, niti takega nekaj bi hotel vzpostaviti pač neko prejšnjo stanje. Kolikor je bilo, kolikor se je razpad socializma zgodil na podlagi nekega gibanja, je bilo posebej v vzhodni Evropi, so imela ta gibanja princip zunaj sebe, vzdrževala so se na podlagi zunanje reference. Ker gremo v Evropo, gremo na Zahod. Oni pač vedo. Razpad socializma je bil samo neka dokončna registracija dejstva, da ta izvorne pretenzije po občosti, ki jih je ta režim še imel, ne služe ničemor več, da so mrtve. Ok, in z teh razmislekov mislim, da lahko potegnemo še eno zanimivo konsekvenco. Skratka, mislim, da lahko s tem konceptualnim barom teror, termidorska kontrarevolucija, mislim, da se da razbiti literarno, liberalno fantazmo totalitarizma. Kot sem nekakrat nakažel že zgoraj, zgodba liberalne misli glede francoske revolucije je v osnovi tale. Francoska revolucija, mislim, da načeloma je ok, leto 1789 v redu, ampak v letu 1993 takoj se sledi izvirni greh moderne družbe, katerega imeni sta Robespierre in Rousseau. Skratka, pojavi se tam neka mračna stran, totalitarna stran modernosti, ki bo strašila vsaj še naslednjih 200 let. Ta besed nauk svobodnega individuma se je tu poskušal zatreti, stače se ga je poskušal pod prisilo enotne volje države s pretenzijo po obvladovanju totalnosti. In tukaj pri Rousseauju in Robespierru se že skriva zarodek vseh totalitarnih projektov, levih ali desnih, nad katerimi so tako samo navidezne razlike. In ta liberalna pozicija, mislim, da se ne manifestira samo v kritiki realno obstoječih režimov, ampak imaš njeno močno prisotnost v kulturi, pop kulturi, recimo v tej fantazmi totalitarnih distopij tipa Orwell. Skratka, distopija totalno organizirane družbe, v kateri je zasebnost popolnoma prežeta z občostjo in obenem močena od nje. V smislu, posameznik je zamejen na polje popolnoma predpisanega privatnega življenja brez avtonomije, ampak obenem ima pa vedno za hrbtom velikega brata. Mislim, če bi imel ta model kakšno zgodovinsko ustreznico, je to kvečemo platonska država. Pri njem je recimo, pri Platonu je življenje po odrejanju stanov relativno popolnoma regulirano strani vladarjev. Hegelova formula za to je, da pri Platonovi državi princip posebnosti individualnosti ni prepoznan, kar je jasno, ker je Platonova država produkt tega antičnega sveta, ki princip individualnosti dejansko še ni obstajal. To je ta liberalna zgodba od totalitarizmu in seveda pomenljivo je, da je njen del tudi Hegel. To je ponovat slačen v to totalitarno tradicijo in jasno Marx po njem. Kar je pa enostavno bizarno. Kot smo videli, Hegel sam formulira neko dovolj temeljito kritiko revolucije jakobinizma, ki bi lahko pripisal neke zelo liberalne poante, ampak v drugi strani pa je razumljivo, ker prav ta strogost kritike lahko preko tega lahko razkrinkamo ta utemeljitveni mit sodobnega liberalizma, namreč to fantazmo totalitarne države. Mislim, da v moderni dobi ta fantazma totalitarizma nastaja samo na način, da se zgodi neka simptomatična zgostitev momentov terorja in termidorske kontrarevolucije. Tako da se sposodi nezažljive karakteristike obeh. Po eni strani ta prežetost občasti in posebnosti značilna za moment absolutne svobode in terorja, skupaj z momentom stabilne centralne oblasti značilne za kontrarevolucionarne termidorske režime. Skratka, še enkrat podaljam, teror ni totalitarno. Pri teroriju sicer res gre za neko prežetost občega in posebnega, ampak ne na način, da bi občast obvladovala posebno, ampak na način, da je posebno izključeno, prepovedano. Vsake posamezne zavesti je postavljena zahteva najbolj neposredno obča. Je zahteva po nujnosti političnosti, kjer seveda tvegaš glavo, ker se tukaj podvržen logiki sumničenja, ampak še najbolj sumljiv si, če se omahneš v zasebnost. In to se seveda potem izteče v furijo izginjenja, o kateri sem govoril
v kateri se ne more vzpostaviti nobena stabilna oblast, ki bi približno sploh ustrezala tej podobi domnevnega totalitarnega gospodarja. Ok, sledi moment termidorske kontrarevolucije, ampak tudi ta ni totalitarna. Tukaj so vzpostavili kar stabilnost centralne oblasti, omejena sfera občosti, od katere je, mislim, sfera občosti se omeji, večina populacije je bolj ali manj ločena od nje, ampak ločena je na način, da se vrne v svoje osebno življenje in se omakne iz te pozicije absolutne svobode. Ampak ta vrnitev v posebno življenje dejansko je vrnitev v posebno življenje. Občost nima nobenega razloga, zakaj bi se vmešavala v zasebnost. Mislim, da so to režimi, ki se nasprotno vedno napajajo iz nekaj določenega oportunizma, neke logike privatnosti. Edino, kar je tukaj izključeno, je moment političnosti. In tudi, če bi šli pogledati vse te totalitarne distopije, mislim, če bi natančno preučiti, po moje, da bi ugotovili, da je ta figura totalitarnega gospodarja iz njegove pozicije nesmiselna. Mislim, obe pravi razloga nima, zakaj bi bil totalitarni gospodar, ker mislim, preprosto rečeno, zakaj bi se trudil z tem napornim nadzorovanjem, vladevanjem državljanov, če ni v tem nobene upravičitve, v nobenem emancipatornem projektu, ali nečem podobnem. Skratka, mislim, da je ta konceptualni par terorja in termidorske kontrarevolucije veliko boljši za raznastane dinamike moderne družbe, kot če poskušamo razumevati, da nima v poziciji individuum država, individualizem, kolektivizem ali podobno. Ta moment terorja in termidorja se še kar dobro ujemata z našim instinktom za to, kaj naj bi bila levica in kaj desnica. Levica je v osnovni poziciji tisto, kar teži k pogojem tega momenta vzpostavitve absolutne svobode, pri čemer se seveda skriva nevarnost terorja. Desnica pa se v osnovi je gibanje, kako preprečati to, tako odprtje. In s tem se potem izognemo navideznim paradoksom, kako je to, da lahko ena politična pozicija zagovarja politično svobodo, ne pa svobode, in kako druga zagovarja ekonomsko svobodo, ne pa politične svobode, znači kdo je za tle liberalcem, kdo ni in podobno. Skratka, liberalizem je slaba schema, kako razumeti politika. Mislim, ta liberalna zgodba o liberalizmu versus totalitarnim tendencam, v bistvu podajo na tako ful simplistično sliko modernih antagonizmov modernosti. Ta politični deadlock poskuša pojasniti tako, da si izmisel nekega bad guy-a. Skratka, problem modernosti naj bi bil, da okay, se imamo pač končno svobodo posameznika, ampak obstajajo pa neke mračne antiliberalne sile, ki poskušajo to svobodo posameznika oduzeti. Mislim, da to sploh ne obstaja. Liberalizem, ta antiliberalni projekt, mislim, nikjer iz čega nikoli ni utelešil. Liberalizem je naiven s tem, ko misli, da mora poznanjati neko resnico, namreč svobodo posameznika, ki tako je tako že povsem strukturira moderno družbo. Vrščas je že odejanjena. In vsi moderni politični projekti so se vsaj do neke mere utemeljevali na pojmu ali vsaj označevalcu svobode. Tako da liberalna pozicija se to grožnjo svobodi poskusi razlagati z nekimi umišljenimi nasprotniki svobode, medtem ko dejansko vse grožnje svobodi je imanentna pojma svobode samemu. Skratka, ja, to je, se mi zdi, da lahko, sem te pokazal, kako lahko samo iz te Hegelove obravnave francoske revolucije, da bi res dobimo eno osnovno skico politične situacije v modernosti. Ok, in ta prikaz lahko morda zveni pesimistično v smislu, kar imamo na voljo glede političnih projektov, sta samo ali teror, ki ne samo, da je strašen, ampak je tudi omejen, kar se tiče roka trajanja, in na drugi strani vedno sledi nek pietistični umik v zasebnost. Mislim, to je zastančalno sicer resno, ampak to je rezultat tega, da sem tukaj zadeve skušal pogledati res od dovolj daleč, dovolj abstraktno in v takvi, mislim, v takvem pristopu vse vedno zazdi podobno eno drugemu in vse se zdi že zgodeno.
Ampak mislim, da to, kar sem prikazal osebej na teh zadnjih straneh, je bilo mušeno kot neko, mislim, sem poskušal prikazati, da je to neko dobro konceptualno orodje, ki nam omogoča zapopasti neke temeljne poteze moderne politike. Ampak znotraj od tega pa še zmeraj obstajajo ogromno možnih distincij, kjer se pa politika dejansko dogaja. Predvsem se izpostavi, kako, predvsem se je pomembno, da namesto, da namesto te simplistične opozicije individuum država se bolj upoštevamo zelo hegelijansko, mislim to, hegelovsko opozicijo posebno obče. In na kakšen način poteka razmerje med njima. Toliko ne. Hvala. Hvala Martinu za odličen uvod v letnik državo. Torej, sedaj pa bi odprla razpravo, da imam kakšno vprašanje. Se mi je dal dosti istočnic za komentarje, vprašanje, obrazložitve. Pardon, za meni mikrofon. Torej, rekel si, da je obča volja pojem volje, zakon pa, zakoni pa so posebni primeri teh volj. Zdaj mene zanima, rekel si tudi, da bi Rousseau mogel upoštevati to distinkcijo, no, pa če bi mu jaz recimo malo stopil bram pa vprašal, a ni v resnici pač res, da je zgodovina ni upoštevala, ne pa Rousseau. No. In pač, če nadaljujem to misel, zdaj pač Hegelova kritika revolucije, lepo si vse pokazal in povedal, ampak po drugi strani, kako zraven misliti, dejstvo, da je Hegel podpiral čisto vse revolucije, kar jih je poznal praktično, ne, francosko, ameriško, angliško, tista gibanja v Latinske Amerike in tako naprej. To, recimo nekaj te smeri. Čakaj, ok, prvo vprašanje, zgodovina. Torej, to bi bil komentar, da vprašanje, okay. Tako. Kako drugo, mislim, ja, drugo pa gotovo, ja, seveda, sej, mislim, absolutno, ja, ja, lahko rečemo, da je podpiral, ja, sicer. Mislim, ja, to je bila njegova ocena post festum, kaj se je zgodilo. Mislim, absolutno, kot sem rekel, mislim, nikjer ni nikoli kritiziral francoske revolucije kot kakršnekoli napake. Kar je bilo zgrešeno, mislim, kar je bilo nujno pokazati svoje omejitve. Tudi nima, ja, nima nobenega karaktera, nobene katastrofe, samo pač neko gibanje, ki ima svoj začetek in svoj konec. To je v bistvu hegelovska kritika francoske revolucije. V tem smislu. In, mislim, to v resnici kritika revolucije niti ni združljiva z hegelovskim principom, ker če se zgodi nekaj tako velikega, se je to že skoraj da moralo zgoditi. Ne moramo, mislim, glede pomembnih zadev vse zgodovine ne moremo odati na ta način. Je? Odgovor? Še kakšno vprašanje? Okay, eno moje vprašanje. Mislim, če res državo pojmujemo kot res neko dejansko in umno tvorbo, skratka tako kot Hegel, okay, to vprašanje je mogoče malo bizarno zanjelo, ampak a še živimo v državi oziroma a so recimo neke dejansko obstoječe države danes še države. Zdaj, recimo, okay, če gledamo neko teoretsko eksplikacijo teh držav, kakršne naj bi obstajale recimo tako pri liberalnih ali pa pri zlasti pri neoliberalnih teoretikih, tam vidimo pač, okay, da je država reducirana na pač neko institucijo, ki ščiti tisto sfero abstraktne pravice, ne, ki pri Hegelu v bistvu še ni dovolj za državo, ne, pač ne pride dejansko do naravnosti. Mislim, država je potem konc koncov zreducirana na to, če mora Hegel reči, je pač policija, ne pa država. Zdaj, kako recimo, a še živimo v državi? Ok, ja, zelo vprašanje, mislim.
Okay, mislim, na nek način je okay, težko odgovoriti, očitno država ni hegelska več, mislim, to je zelo jasno. Mislim, opaziš lahko zelo hitro. Zelo biti, da najdeš razlike, če se lotiš branja filozofije, pravice. Tako da ni, mislim, kaj bi bilo to? To je bilo v bistvu vprašanje o tem, ali obstaja moment suverenosti, ali dejanske postoje ob tem, če se mora. Mislim, obstaja moment neke občosti, ki gre onkraj tega, kar je pač zgolj občost, ki se sicer vzpostavi že na ravni civilne družbe. Ja, mislim, recimo, okay. Na tega načina pač seno. Se pač Hegel, mislim, Hegel ni mogoče, da se ne meni, ker civilna družba konceptualno zahteva obstoj države. Pač občost je vedno najprej politična občost. To na daj način definitivno obstaja, tudi to, da drži pravni red, pomeni, da je ta pravni red vzdrževan, da obstaja državljanje, ki mu verjamejo van, in da to je izraz nekaj obče boje. Na daj način, pač ja, temu se je skoraj težko izogniti. Ampak koliko pa je to še utelešeno v posameznih institucijah, v smislu, vem, pač, da so strukture, ki vzdržujejo nestabilnost, dejansko ločene od recimo naravnega življenja državljanov. To pa je malo mogoče za razmisliti. Dragan. To je verjetno samo moje nepoznavanje tekstov za to vprašanje, ampak kaj pa Hegel pravzaprav povedal pol o Angliji? Pač, mislim, tudi Anglija je imela svoj moment terorije utilitarne volje, pač Cromwell in vse te stvari. Mislim, zelo utilitarne, kot skoč, yeah. Pač Hobbes je otrok Cromwella, ampak temu pa sledi potem eno zelo stabilno obdobje Termidorja, ker so opazali že predhodniki Hegla, ti pa pač ko so. Skratka, ja. Mislim, da Hegel predsednjo je v Anglijo, mislim, tam se niž duha se ni zgodilo v Angliji. Tako da ja, mislim, kot rečeno, zdaj, mislim, da ja, da se tukaj Hegla verjetno popravljati. Mislim, da se z njega izlušati neke konceptualne strukture, s katerimi se da pač jih potem prenesti tudi drugam, odkriti isto dinamiko in podobno. Ne. Mislim, ni zares, ne, pač se duh odpravil po svetu, pa pač s Francijo, Nemčijo in podobno. Skratka, mislim, da smiselno je bilo tudi njegova, ki ja, analizira scheme dogajanja stvari, scheme odejanjanja skozovinskih principov. Na ta način se je verjetno podobno gibanje ja, odvilo v Angliji, ampak kot rečem, ha, mislim, Hegel je govoril nekaj od English Reform Bill, kar je točno kaj je, nekaj dovolj znam tekst, ki je ravno, če se izpelje, mislim, tam se ravno strinja za poanto, tisto, kar sem govoril, kritika Rousseauja, pač poanto, poanta o tem, kako je o suverenosti reprezentativne oblasti, kako je parlament suveren glede na ljudstvo in ne skozi ljudstvo, skratka, da je Anglija zelo antirusovska v tem pogled. To je bilo njegov nekrat aktualno politično komentar, ampak drugo pa ne poznam. Saša Furlana, ki bo nadaljeval razpravo v državi. Hvala lepa.